Pozdravljeni. Na vrsto je prišel tudi komentar dirke za veliko nagrado Belgije. Poglejmo si skupaj, kaj vse se je zanimivega zgodilo na progi. Tudi tokratni komentar dirke za veliko nagrado Belgije bo kot ponavadi razdeljen na dva med seboj dobro ločena dela. V prvem si bomo ogledali vse tisto, kar se je zanimivega zgodilo na dirki. V drugem, res nekoliko krajšem, bomo pa najprej obdelali napovedi strategij in nato rezultate primerjali s tistim, kar se je v resnici zgodilo na progi. A začnimo, kot običajno, s tistim, kar se je zgodilo na dirki za veliko nagrado Belgije. Tu moramo nekako poudariti, da je Andrea Kimi Antonelli, ki jih šteje šele 19, pokazal, kako zrel je. Čeprav je bil že od začetka samega dirkaškega vikenda tisti glavni favorit, je pokazal, da tudi vmes dirke, ko ne gre vse tako, kot so si zamislili pri tovarniški ekipi Mercedes, zna ohraniti neko hladnokrvnost, mirne živce, kot da bi bil v Formuli 1 že desetletja in kot da bi že osvojil kar nekaj naslovov svetovnega prvaka. Videli smo, kako so pri Ferrariju prišli v začasno vodstvo, ampak Andrea Kimi Antonelli v tistih trenutkih niti ni spraševal po radijski zvezi, kaj se je zgodilo, temveč je dal glavo dol in desetinko po desetinko znižal tisti zaostanek, ki ga je imel, in bodimo iskreni, dokaj hitro prehitel Charlesa Leclerca, prišel v vodstvo in, kot sem povedal, dirko zmagal. Kdor sledi mojemu kanalu že kar nekaj let, se verjetno spomni, da sem že od začetka, ko je bil Antonelli v Formuli 2, dobesedno s prstom kazal nanj in govoril, kako nam bo ta mladenič pokazal še velike stvari. In velika nagrada Belgije, čeprav dirka ne bo zapisana v tistih zgodovinskih knjigah, je lep primer. Po drugi strani smo videli, kako pri skuderiji Ferrari znajo zopet izkoristiti priložnost, splet okoliščin. Namreč Charles Leclerc je prišel do drugega mesta, vsaj po mojem, tudi zato, ker so ga poklicali na menjavo koles v pravem trenutku. Namreč v režimu virtualnega varnostnega avtomobila je seveda njegov postanek bil nekako za 7 sekund krajši. In to je pomenilo, da je lepo prišel do vodstva v tistem srednjem delu dirke in nato seveda veliko nagrado končal na drugi stopnički zmagovalnega odra. Na tretji Max Verstappen, ki je že na samem začetku pokazal malce svoje mojstrovine, ko je začasno prišel v vodstvo in po mojem mnenju prav v tistem prvem krogu pokazal, kako lepo bo spremljati njega in Andreo Kimi Antonellija v naslednjih sezonah. Njun dvoboj je bil, vsaj po mojem, fantastičen. Ampak ne smemo se ustaviti samo pri prvih treh. Tu velja omeniti še najmanj 3 druge voznike, ki so prišli do točk in pokazali res dobro formo. Prvi je Izak Hadjar. Dirko je začel v ozadju na 21. mestu in na koncu prišel na cilj še pred Landom Norrisom. In lahko bi dejali, da končno ima Red Bull
pravega drugega voznika. In tu ne mislim nič slabšalnega. Namreč videli smo, kako naprimer vozniki kova Tereza, Lozona, Tsunode niso bili kos vlogi, ki so jim jo namenili pri Red Bullu. Medtem ko Hadjar je tisti pravi profil za to ekipo v tem trenutku. Če pogledamo njegov seštevek točk, ni toliko za Maxom Verstappenom, ki je seveda večji talent od njega, ampak bodimo iskreni, razen Antonellija na današnjem štartnem razporedu ne vidim nikogar, ki bi bil tam okrog Maxa Verstappena po samih sposobnostih, po talentu. In tu velja omeniti poleg Hadjarja tudi Arvida Limblanda, drugega iz te vozniške akademije Red Bull, ki po mojem mnenju kaže fantastične predstave. Ne samo na veliki nagradi Belgije, temveč tudi na predhodnih dirkah je znal priti v tista mesta, ki vodijo do točk. Ampak tudi ta mladenič kaže zrelost, torej ne dela velikanskih napak, da smo si na jasnem, in je konkreten. Tudi od Arvida Limblanda pričakujem iz dirke v dirko boljše rezultate in upam, da me ne bo razočaral. Tretji, katerega velja omeniti, je pa seveda Gabriel Bortoleto. Dosegel je druge zaporedne točke za Audi in verjeli ali ne, letos jih je dosegel že 10. 10 točk za Audi v primerjavi s tistimi 11, ki jih je izbral Williams do tega trenutka. In lahko bi rekli, da Audi ni nič fenomenalnega, ampak po drugi strani njihovi rezultati so solidni. Ampak to je nekako generalno gledanje na tisto, kar nam je pokazala dirka. Imamo še nekaj zanimivih iztočnic, pri katerih se velja ustaviti. Najprej bi rad poudaril, da običajno sem jaz tisti, ki zagovarja odločitve komisarjev na raznih dirkah. Pogledam dokumente, pogledam pravilnike in skušam razumeti tisto, kar so hoteli narediti. Ampak danes bo drugače. Namreč opazil sem veliko inkonsistenco pri samih odločitvah. Namreč videli smo na samem začetku dirke tisti incident med Lewisom Hamiltonom in Georgem Russellom. George Russell enostavno nima sreče, ni mu deloval električno-hibridni del njegovega Mercedesa V17 in skušal je napraviti vse, kar je bilo možno. Ampak v prvem krogu je prišlo do trčenja med njim in Lewisom Hamiltonom. In George Russell je bil prisiljen k odstopu. Lewis Hamilton je bil spoznan za krivega in dali so mu kazen 5 sekund. Kar bi se morda marsikomu izmed nas zdelo kar pretirano. Namreč šlo je za incident v prvem krogu, ker je res Lewis Hamilton malce izgubil oblast nad svojim Ferrarijem, ampak v mnogih drugih primerih smo videli, da so komisarji nekaj podobnega smatrali kot dirkaški incident. In zanimivo je, da sam George Russell je ta dogodek smatral kot dirkaški incident in ne nekaj, za kar bi moral biti po njegovem Lewis Hamilton kaznovan. In torej tu vidimo, da prav tisti voznik, ki je bil najbolj oškodovan oziroma ki je potegnil najkrajšo slamico, se ni strinjal z odločitvijo razsodnikov. Ampak pustimo sedaj to pri strani. In govorili smo o tem tudi pri našem srečanju v živo, bolj sporen je drugi incident. Namreč med Oskarjem Piastrijem in Charlesom Leclercom. Tudi ona dva sta se zapletla v boj in prišlo je do trka,
ker pa so komisarji razsodili, da je šlo za dirkaški incident. Ko sem pogledal poročilo, malo da ne nisem razumel, kaj so hoteli razsodniki napisati. Namreč najprej so govorili o tem, kako je Oscar Piastri skušal prehiteti Charlesa Leclerca po zunanji strani. In res obstajajo pravila za prehitevanje po notranji strani in po zunanji strani skozi ovinek. Ampak tu se je šlo za boj na ravnini Kemel. In res na vhodu v kombinacijo Lecombe je prišlo do trka. Ampak prehitevalni manever se je zgodil pred tem. Torej, isto pravilo, da bi moral Piastri postaviti svojo prednjo os pred prednjo os Charlesa Leclerca, je malce na trhlih nogah, kajti prav pravila o prehitevanju velevajo, da se to zgodi pred vrhuncem samega ovinka. Vrhunec ali apex, kot vidite na skici, je bil še oddaljen kar nekaj metrov od mesta trčenja. Ampak tu je treba dodati še nekaj. V redu, Oscar Piastri je bil malce preveč zadaj in po mnenju komisarjev je prehiteval nekje, kjer naj se ne bi poizkušalo s takim manevrom. Težava je v tem, da vsi drugi na ravnini Kemel, vključno s Charlesom Leclercem, so prehitevali prav po tisti strani, na levi strani proge, so se prebili mimo. Torej, Oscar Piastri ni napravil nič drugega, kar ostali. Morda je bil res malce prepočasen, ampak Charles Leclerc je tisti, ki je zavil van. In verjamem, dobili se bodo oni, ki bodo dejali, da meni osebno Charles Leclerc ni všeč in zato pri njem iščem dobesedno vsak argument, da ga očrnim. In tu se bomo ustavili pri radijskem sporočilu, ki ga je dobil Andrea Kimi Antonelli, ki je lovil potem v nadaljevanju Charlesa Leclerca in ga je prehitel. Seveda po tisti zunanji levi strani, podoben manever, kot ga je napravil Oscar Piastri, ampak iz boksov Mercedesa so Antonelliju sporočili, naj bo previden, ker v petem ovinku Charles Leclerc iztiska nasprotnike ven. Torej, lahko bi dejali, da se sam tu nisem izmislil popolnoma nič. In Oscar Piastri je dejal, da v tem primeru bi moral Charles Leclerc dobiti vsaj opozorilo. Sam pravim nekaj drugega. Če je bil incident z Lewisom Hamiltonom za kaznovati, bi kazen morala pasti tudi v drugem trku, oziroma če je drugi trk bil dirkaški incident, je bil prvi prav tako. Nekako bi morali jemati enake kriterije. A vem, nekaterim bo to razmišljanje všeč, drugim verjetno manj. A vrnimo se k dirki za veliko nagrado Belgije, ki bi bila, bodimo iskreni, precej dolgočasna, če Ferrari res ne bi izkoristil tistega virtualnega varnostnega avtomobila in nekako premešal zadeve vsaj v srednjem delu dirke. Če bi Andrea Kimi Antonelli ostal tam v vodstvu, tudi po menjavi, v bistvu bi gledali res dolgočasno dogajanje. In tu velja dodati, da pravzaprav takšne prigode poživijo dogajanje. Ampak druga zanimiva kritika, ki je prišla iz vaših strani, tudi v srečanju v živo, je naslednja. Težko je bilo gledati Formulo 1 na progi v Spaju, ko so praktično imeli tisti clipping na koncu ravnin. In tu velja dodati, da je treba nekako sprejeti to novo tehnologijo,
ki je sicer že prisotna v Formuli 1 kar nekaj let, ampak z sintetičnimi oziroma biogorivi se je zadeva po svoje nekako spremenila. Ampak dobil sem nekaj grafičnih prikazov, ki nam kažejo razliko med onimi starejšimi pogonskimi sklopi in temi letošnjimi. In res, na koncu ravnin vidimo razliko v hitrosti, kjer so bile starejše enote v bistvu tiste, ki so dosegale višje končne hitrosti. Ampak pozabljamo na nekaj, da na prvih delih ravnin so hitrejši sedanji bolidi, kar je spet zanimivo. Torej, ni samo clipping tisti, ki je nekako tu problem v sodobnih bolidih. Mi smo tisti, ki nismo se še navadili na tisto, kar sodobna Formula 1 je. In verjamem, da s časom se bodo tudi te razlike zmanjšale. Poglejmo si samo, kaj je bilo na veliki nagradi Avstralije na začetku sezone in kaj gledamo sedaj. Kot sem že dejal, po mojem mnenju bi moral biti voznik dneva Izak Hadjar in ne Charles Leclerc, čeprav sem prepričan, da ima Leclerc toliko oboževalcev ter oboževalk po svetu, da mu je ta naslov z lahkoto pripadal, ker za Hadjarja navija bistveno manj ljudi, ampak moje videnje je, da je mladi Francoz pokazal res nekaj izjemnega. Verjetno se lahko z menoj strinjate ali pa ne. Ampak glavno bo sedaj pogledati, kaj smo videli še pri onemu poglavju strategij. In tu je treba najprej poudariti, da sem dobil kar dve verziji, med seboj dokaj različni, glede tistega, kar naj bi bile napovedi Pirellija. Prva, ki jo vidite sedaj na ekranu, je ona, ki je bila objavljena v članku na uradni spletni strani Formule 1, f1.com. Tu vidimo seveda situacijo, ki je nekako malce absurdna, namreč kar 5 strategij z enim postankom in med njimi vse možne kombinacije, medtem ko na tisti uradni grafiki Pirellija vidimo nekoliko drugačno mišljenje, drugačno razmišljanje. Namreč imamo tudi variante z 2 postankoma, ampak rad bi vas tu opozoril na nekaj, da pri Pirelliju so imeli kar pestro dogajanje, kajti samo ena sama varianta je tista, ki začne z pnevmatiko medium. In tu je treba poudariti, da med vodilnimi na dirki so praktično vsi začeli na pnevmatiki medium. Nihče ni poizkusil na hard, nihče na soft, mislim, da razen Sainza, ki je bil pa tako ali drugače v ozadju, še bi lahko naštevali. In tu je treba dodati, da sem sam dal 3 možne variante, eno z enim postankom, 2 z 2. In logično, strategija z enim postankom, začeti na pnevmatiki medium in nadaljevati na pnevmatiki hard, je bila tista zmagovalna. Pirelli, kot ponavadi, si je dal izjemno široko okno. Ampak če pogledate mojo napoved, ki jo dam praktično na krog natančno, boste videli, da sem v primeru Antonellija zgrešil za en krog ali pa še tisto ne. Namreč Andrea Kimi Antonelli se je ustavil na začetku 18. kroga, torej jih je prevozil 17 in odpeljal do konca. Ampak tu sem dolžan še opravičilo oziroma pojasnilo. V srečanju v živo smo govorili, kako je Izak Hadjar takoj na začetku napravil 2 postanka, da je rabil 2 različni mešanici in nato odpeljal do konca. Ni res, tudi on se je v 20. krogu, podobno kot Charles Leclerc, ustavil in nataknil drugi set pnevmatik hard, kar pomeni, da je imel ogromno postankov in kar pomeni, da je njegova dirka še toliko bolj
pomembna strani tistega rezultata, ki ga je dosegel. Namreč nekateri ste pravilno ugotovili, da je prišel pred Landa Norrisa tudi zaradi počasnega postanka pri McLarenu. Ampak če sedaj tu uštejemo še postanek samega Hadjarja, pa če tudi v režimu virtualnega varnostnega avtomobila, dobi njegov rezultat, vsaj po mojem, še višjo vrednost. Ampak zopet ste videli, kako se da tudi od doma zadeti pravšnjo strategijo. Ampak, kot ste razumeli, v prejšnjih dirkah morda tudi ni bilo zmeraj tako. A kar se tiče današnjega komentarja dirke, je seveda to vse. Hvala za vašo pozornost in nasvidenje.